A črno na belem, razočarani odšli domov, saj zanje v dvorani ni bilo prostora. Skupina mladiničev brez večjih filmskih izkušenj na čelu s scenaristom in režiserjem filma Urošem Raztresenom je poletne počitnice izkoristila za snemanje pravega celovečerca. Sodobna digitalna tehnika je kriva, da je to možno brez hudih finančnih izdatkov. Pol drugo uro trajajoč film so posneli na Primorsku in v okolici. V glavnih vlogah se poleg spretno nespretnih in gobcavih policistov Mija Čikiča in Denija Petraša pojavlja tudi Saša Đukić v vlogi superženske Mame Manke. Ne manjkajo niti tihotapci, begunci, razpečevalci drog in drugi zakonom skregani ptički, ki bodi si peš z avtomobili ali motori direjo po belokranjskih potih in brez potih. Kar nekajkrat se od srca nasmejimo duhovitim domislicam avtorjev. Fante lahko pohvalimo za pogum, ki je nedvomno potreben, da se lotiš celovečernega filma. Ta je sicer nastal v produkciji fotokino kluba Fokus.